Raga, parvi Jul. Alright. Parvi Jul. Po skoraj po enem tednu na poti. Zato ker sem bil en dan fucking sandale in sem hodil z njimi 10 km. 20 km v škornjih, nič. En dan 10 km sem dal, boom. Žul na mezinček, unbelievable. No, glavno, kar sem hotel reči, tle že cel dan hodim z enim modelom iz Avstralije in mislim, se je zakon po vseeno. Ampak pač je ful zanimivo, kako naš um deluje, pa naša narava, ne. Ker se hočemo prilepiti, držati skupine, čredni nagon, če čete. In je zanimiva stvar, ker pol tudi, če imaš kakšen žul ali pa če imaš kakšno stvar, ne, se nekako nočeš odlepiti, pa šepaš, pa se ne ustaviš, pa popraviš, pa čim dle, ne, čim dle skrb. Tako da, ja, no, sem pol opazil in sem se ustavil. Pa še imam zdaj naprej. Zdaj nisem nič kaj popravil, ampak mir me je boli, ki svina. Ampak, ja, tudi grem naprej. Tak nimam več deleč. Dan je pa šele, kako je pa 4, 5. Tako da danes bo kar, danes je bila kar dobra pot.